pravite, da je revizija v bistvu šlamparija? Kakšen razlog je za to? Glejte, v zadih res ne želim špekulirati. Kot ste videli, vse, kar smo do zdaj povedali, smo probali podpreti z argumenti. Ko pa človek začne govoriti v zadih, mora postavljati hipoteze, tega pa ne maram. Pa menite, da vas bo, saj, da menite, da bo prišlo do tožb? Pač. Poglejte, jaz upam, da je ta izbrana odvetniška hiša poštena, da bodo skrbno pregledali vse stvari in mene pošten pregled tega niti najmanj ne skrbi. Torej trdite, da vaša uprava nikoli v nobenem poslu ne najdi, ne IPKO, ne on ne, ni naredila nobene napake, oziroma da se ne bi danes drugače odločali glede na sosled dogodkov, ki smo mu bili priča do danes? Torej, jaz bi rad videl tistega človeka, ki bi rekel, da v življenju ni naredil nobene napake. Veste, obstaja ena zelo enostavno pravilo, kako ne narediš nobene napake. Ne delaš nič. Torej, gotovo vsak, ki dela tudi napake, samo prepričan sem, da nobena od naših napak ni povzročila Telekomu Slovenije škode. Odkje torej tak padec delnice, slabši rezultati, kar se pozna v končni fazi, kot je omenil eno od gospodov, tudi močno na žepih delničarjev? Kar se tiče padca delnice, če pogledate, je gibanje delnice Telekoma Slovenije zelo primerljivo gibanju indeksa na slovenski borzi. Edina razlika je bila v tistem obdobju, ko se je Telekom Slovenije prodajal. Namreč takrat je delnica prav zaradi prodaje močno skočila in po tistem, ko se je prodaja preklicala, je v tistem trenutku tudi padla nazaj na nek nivo. Če pogledate daljše obdobje, ni tukaj nobenega tacga nihanja, da bi se mogli vprašati, kaj je. Jaz lahko rečem, da je Telekom Slovenije še danes dobro, uspešno podjetje z lepo prihodnostjo. To je to. In da je bila širitev dobra poteza, ki je bila v prid Telekomu in ne v škodo skupini. Jaz sem, ko sem začel delati na Telekomu, sem povedal, da pač v življenju tako človeka kot gospodarske družbe je že tako, da ko nehaš rast, začneš umirati. Na slovenskem trgu smo se zavedali tega, da ene rasti ne moramo več pričakovati. Zato je bila odločitev zelo jasna, da na slovenskem trgu poskušamo čim bolj konsolidirati poslovanje in stabilizirati rezultat. Rast smo si lahko obetali samo na tujih trgih. Če danes pogledamo razvoj dejavnosti na tujih trgih, lahko vidimo, da na Kosovem gre rezultat močno navzgor. Jaz sem prepričan, da bi se tudi v Makedoniji dal narediti veliko več. Kako ocenjujete to hipotetično škodo, ko so revizorji ugotovili 20 milijonov, poleg tega imamo zdaj še strošek 400 tisoč evrov na račun delničarjev? Torej, kar se tiče cene same revizije, 400 tisoč evrov, nimam kaj komentirati, kar se pa tiče hipotetične škode, pa jaz mislim, hipoteze, ko jih začnemo postavljati, prenesejo vse. Sam to, rekel ste, da niste deli, pač prej se vprašala kolegica, napak, ne? Pa vendar se vam zdijo odločitve, pač tle se govori o odločitvah, ki ne bi bile v škodo Telekoma. Znam to, se vam zdi, da je bilo, kaj reči, Ne, zdajšnjega stališča valjda je težko komentirati za takrat, ampak očitko se je pojavilo vseeno ogromno. Ti posli v Makedoniji, odkar ste vezani, se vedno postavljali neke očitke. Lahko resno zagotovite, da pri teh poslih je bilo pa vse v redu. Torej, tako kot sem rekel, jaz sem prepričan, da z našim delom nismo povzročili škode. Če pogledate makedonski posel, ne, v Makedoniji smo leta 2009 kupili drugega največjega mobilnega operaterja, posel smo izvedli, kot temu rečemo, by the book. Točno tako, kot se morajo delati veliki mednarodni posli. Začeli smo z mednarodnim razpisom za svetovalca pri nakupu tega posla, za mednarodnim razpisom za bančen konzorci in izpeljali kompletno zadevo tako, kot je treba. Zakaj je potem v letu 2010 se ni naredil tisto, kot je bilo načrtovano, zakaj je letos prišlo do izgube drugega mesta med mobilnimi operaterji v Makedoniji, pa žal jaz ne morem soditi. Torej, brez provizij, brez odtekanja denarja v druge žepe, brez stran poti pri vseh poslih v tujini? Definitivno. Torej, kako zdaj naprej? Tale sklep, ki je bil danes sprejet, je precej nedoločen. Kakšne ukrepe pravzaprav pripravljate in kaj mislite, da se bo izcimilo z vsega skupaj? Ta sklep je zelo določen po našem mnenju. Kot veste, je skupščina izglasovala
da se zadolži posebnega zastopnika, odvetniško firmo Ilič, da pelje pravne postopke naprej na podlagi izsledkov posebne revizije. Torej, jaz moram reči, da sem izjemno vesel, ker s tem bo nadaljne posle prevzel nekdo tretji, ne ta uprava in ne ta nadzorni svet, in se bomo, saj kar se tiče uprave, lahko posvetili našemu delu. Je to nezaupnica upravi nadzornemu svetu, torej da spet na nekoga tretjega prenaša odločitev o tem, ali se bo vložilo nadaljne tožbe? Ne, jaz to ne razumem kot nezaupnice, ker dejstvo je, da je ta posebna revizija se nanašala na obdobje, ko so že delovali in ta nadzorni svet in ta uprava. In mislim, da je v smislu transparentnosti in neodvisnosti to čisto prav predlog. Koliko možnosti pripisujete temu, da bo odvetniška družba Ilič dejansko se odločila za vložitev nadaljnih tožb? To bi pa ta trenutek zelo težko komentiral. Prepustimo njim strokovno delo. Ampak velik zadelničar je, ne? Že ste zapravili 400 tisoč evrov, tukaj bo verjetno nov strošek pri pisarni Ilič, mislim, vse to na škodo delničarjev. Lejte, tak je bil predlog delničarjev samih. Kot veste, je bila lanskoletna skupščina sklicana na predlog dveh delničarjev in tudi predlog za izredno revizijo je bil podan strani dveh delničarjev in potem izglasovan za veliko večino na tej skupščini v lanskem letu. Torej, uprava ni tista, ki je sprožila posebno revizijo in tudi uprava ni tista, ki je izbrala izvajalca te posebne revizije, ampak je bilo že tako določeno v skupščinskem sklepu. Tudi v tem sklepu sedaj, ker se tiče nadaljnih pravnih postopkov, ni uprava izbrala odvetniške družbe, ni imela možnost pogajanj, tako so se odločili delničarji. Kakšno pa je vaše mnenje? Kakšno je vaše mnenje o tej reviziji, glede na to, da jo bo vseeno vaš uprava, pač Telekom jo bo plačal, ne glede na to, kdo je naročil, Telekom jo je plačal. Kako vi gledate na to revizijo? Lejte, do te revizije se jaz enostavno ne smemo opredeljevati, ker še enkrat ponavljam, tudi ta uprava je revidiranec v okviru te izredne revizije, tako kot je ta nadzorni svet. Torej bi bilo skrajno nekorektno, če bi podajal kakršnokoli oceno o tem. Se vam zdi, da je bila s tem narejena škoda, ne samo glede na to, kako bo Telekom moral plačati neposredne cene, ampak s celo v bistvu dogajanjem na skupščini, ker bo prišlo v medijo, v javnost, malo nenavadno, da jim vsemu reči. Lejte, takole bom odgovoril, da mi je to ljubo, da se o Telekomu govori na tak način, mi sigurno ni. Da se mora uprava s tem ukvarjati, mi je še manj. Še enkrat, mi bi se radi ukvarjali z bodočnostjo in s trgom in s konkurenco, ker veste, da imamo kar precejšnje izzive. Ampak vseeno, lahko rečete, da se je Deloitte potrudil pri tem, ker danes je bilo slišati precej stvari, da niso dobili, niso se potrudili dobiti, ali kaj jaz vem. Vi mislite, da so naredili vse, kar so lahko? Z naše strani smo Deloitte, slišali ste našo notranjo revizorko, ki je bila za to zadolžena, smo priskrbeli vse dokumente, ki so jih želeli in s tem mislim, da smo ustvarili optimalne pogoje za njihovo delo. Njihovo strokovno delo pa še enkrat. Jaz nisem niti te stroke revizorske, pa res ne moram ocenjevati. Končna cena ugotovljene škode, ki jo je zdaj na koncu le ugotovil Deloitte? V tej izredni reviziji mislim, da je končna ocena škode 21 milijonov, pa ne vem koliko, nekaj takega. No, še komentar na rezultate, danes ste objavili, pač danes v začetku marca, rezultate, pač za lani, ja. Pač komentar na to. Torej, za lansko leto, kot veste, smo imeli v planu, če se zdaj omejim samo na dobiček, 28 milijonov dobička, dosegli smo ga 34, se pravi, z tega zornega kota bi bil lahko zadovoljen. Seveda se pa soočamo, tako kot vsi prvotni operaterji v Evropi, z velikimi problemi ali pa s precejšnjimi problemi, kar se tiče prihodkov. Vsi smo izpostavljeni zelo hudi konkurenciji, agresivni cenovni politiki in tudi regulativi. O tem se vsi v Evropi, vsi evropski operaterji pritožujejo. Ne na zadnje nekaj te debate ste lahko slišali tudi na GSM kongresu, ki je bil zdaj v Barceloni. Torej, za nas ostaja poleg tega, da bomo z notranjimi ukrepi, z racionalizacijo, z prestrukturiranjem zasledovali dvig tega dobička za letos, smo ga planirali kot 255, bomo vse svoje sile usmerili tudi v to, da ohranimo nivo prihodkov in tržnega deleža, kot ga imamo sedaj. Je Urin obrodil sadove do zdaj, kot lahko, kar lahko ocenite do tega trenutka? Definitivno. Ta združitev nam je prinesla več racionalizacij na tej stroškovni strani in zato smo lahko tudi dosegli tak rezultat, kar se dobička tiče. Tokratna skupščina Telekoma je v prvi vrsti pokazala, da bo potrebno zelo jasno opredeliti tudi odgovornost revizijskih hiš,
400 tisoč evrov, kolikor je bil račun za upravljeno revizijo, oziroma dve, kot se je izkazalo, ki sta glede na razpravo in argumentacijo na skupščini bili več kot jasno v nekaterih momentih problematični, pa brez da bi se seveda kdorkoli od združenja ali sam ob izvajanju na skupščini opredeljeval do dela uprav, bodi si aktualne ali bivše, kakor tudi nadzornih svetov, čeprav je bilo oboje predmet revizije, sem se seveda osredotočil samo na predlog revizije, kakor je bil podan, in izredno vprašal ter zahteval, da se predstavniki revizijske hiše Deloitte revizija opredelijo do odgovornosti tako hiše, kakor tudi osebno tistih, ki so te postopke peljali in bi morali absolutno prevzeti odgovornost za navedbe, ki so se v nekaterih momentih pokazale kot problematične. Hkrati pa seveda sem izpostavil vprašanje, ali je vezano na morebitne postopke pred sodiščem in današnjim predlogom, kot sta ga podala Kapitalska družba in Slovenska odškodninska družba, moč tudi v primeru, ko se angažira odvetniško družbo, sam dogovor oziroma pogodbo zastaviti na način, ki bi dejansko predstavljal in zahteval tudi prevzem odgovornosti za morebitne rezultate oziroma za to, da delničarjem in družbi nastane dodatna škoda, za katero potem na koncu koncev na vkljub enormnim zneskom, ki so temu namenjeni, nihče ne odgovarja, ker je bil jasen odgovor danes predstavnika revizijske hiše Deloitte, torej da oni nikakršne odgovornosti ne prevzemajo in da je tudi ne nameravajo. Poleg tega sem pozoril na sklic skupščine, ki ni vseboval ob samem sklicu vseh materialov, niti ne tožbe, s katero bi se naj po prvotnem predlogu skupščina ne samo seznanila, pač pa tudi odobrila za nazaj že vloženo tožbo in hkrati seveda dala podlago za to, da se z njo nadaljuje. V primeru, da delničari takšnega dokumenta ne dobijo na razpolago, se seveda ne morejo kvalificirano odločati o tako pomembnih vprašanjih. In na drugi strani seveda ne izpostavim tudi to, da je današnja skupščina bila vsaj z vidika manjšinskih delničarjev po tej plati ne samo zanimiva, zgovorna v smislu ravni upravljanja družb, korporativnega upravljanja v Republiki Sloveniji, še posebej družb, ki so v večinski lasti Republike Slovenije oziroma paradržavnih skladov, da je ta raven in upravljanje družb na še vedno katastrofalnem nivoju, ker bo jaz in sodelavci upamo skrajni čas, da se to spremeni. Razpolagalo se je z nekaterimi dokumenti, podatki, ki niso bili javni, najmanj dostopni vsem delničarjem, ki lahko tudi za samo družbo predstavljajo problematične okoliščine. No, danes so bili predočeni, zato je zahteva, da se ti dokumenti, poleg že omenjenega, ki bi moral biti v gradivu, predočijo tudi drugim delničarjem na mestu. Hkrati pa bi bilo predvsem za pričakovati, da pri tako pomembnih družbah, ko je Republika Slovenija najpomembnejši, največji lastnik, ti postopki potekajo bolj premišljeno, odgovorno in previdno.